Dober večer vsem skupaj, dobrodošli v imenu knjižnice Ivana Tavčarja Škofja Loka. Danes se ponovno srečujemo v živo preko tega orodja Zoom. Gostimo prvo potopisno predavanje. Z nami je že gospod Matija Križnar, paleontolog, današnji predavatelj, ki ga lepo pozdravljam. Dober večer, gospod Križnar. Kako se počutite pred tem predavanjem? Zanimivo bomo videli. Ja, jaz se tudi veselim. Pri nas imamo zimo, zdaj bomo šli pa malo v tele bolj rajske otoke, a ne take eksotične, tako da se bomo malo pogreli v teh slikah. Dobrodošli še enkrat vsi skupaj. Želim vam prijeten večer, predajam pa našemu gostu besedo. Izvolite, gospod Križnar. Hvala. Dobro večer vsem skupaj. Jaz se prvič lotevam tega predavanja oziroma takole preko spleta, tako da upam, da bo vse potekalo normalno. Danes se bomo sprehodili po dveh otokih, zelo zanimivih, saj meni sta bila oba dva zelo zanimiva. To je eden je Mauricij ali pa Mauricius tudi rečejo, drugi je pa Reunion. Mogoče slednji je zelo, bom rekel, bolj neznan kot pa znan, ampak boste videli, je zelo zanimiv, pa tudi ena druga taka zanimivost je na njem oziroma je kot sam po sebi. V bistvu sta res te dva otoka nekako raj, ki sta dokaj skrita. Sem pa jaz dal tudi naslov bolj naravoslovje kot pa nekako potopis, zato ker sem po izobrazbi tudi naravoslovec oziroma paleontolog ali pa geolog recimo. Sem tudi naravoslovni fotograf, tako da sem se bolj usmeril v to smer fotografije in pa prikaz same narave, živali. Seveda bomo pa spoznali tudi kakšne kulturne zanimivosti, ne bomo se pa spuščali v kakšne prav detajle, kakšnih mest ali pa kaj podobnega, ker večinoma ti otoki so bili kolonije evropskih držav, tako da so si zelo podobna mesta vsa. Sami domorodske, bom rekel, domorodska kultura je pa nekako že bolj na obrobju. Tako da mogoče, če začnemo s čisto osnovami, kje ležita. Mauricij in Reunion ležita vzhodno od Madagaskarja, sta del, bom rekel, Maskarenskih otokov, ki je v bistvu, so to nek podvodni greben blizu Afrike in te dva otoka nekako kukata izpod gladine. Sta, kot vidite, oba dva vulkanskega nastanka, mogoče malo več o vulkanih samih bomo pa potem tudi kasneje na predavanju spoznali. Kot vidite, sta zelo majhna, ampak še vedno nekako zanimiva. Kot sem že omenil, sta nastala oba dva na Maskarenskem podvodnem grebenu, tako da sam Mauricij je star približno tam 8 do 9 milijonov let, sam Reunion je pa nastal pred zadnjima 2 milijonoma let in ima še kar nekaj vulkanske aktivnosti. Ena izmed mogoče zanimivosti na Mauriciju so tele pisane plasti, ena izmed turističnih zanimivosti, recimo so te tufi, te pisane mavrične plasti, kamnine, ki lepo preparevajo ali pa se v bistvu erozija lepo jih razkrila. To je na Mauriciju. Če se mogoče zdaj sam sprehodimo najprej po temu otoku Mauriciju. Seveda je največji otok je Mauricij, gradijo ga pa še potem manjši otoki, kot so Rodrigues, ki leži bolj severno od glavnega otoka, in pa potem še nekaj arhipelagov, manjših otočkov, in pa tukaj od tega glavnega otoka, če pogledate gor, so potem še neki manjši otočki, recimo Flat Island, Round Island, Gabriel Island,
In prav na temu Gabriel smo tudi mi obiskali, ga bomo potem tudi kasneje ga nekako malo bolj spoznali oziroma vsaj spoznali tisti tropski vodni živež, če lahko temu tako rečem. Zdaj, sam Mauricij je nekako bil odkrit s strani Arabcev, ki so mu rekli Kardina Arobi in je nekako prerokovalno bil to prevod čist je puščobni otok v nekem grobem prevodu iz arabščine. Potem so ga osvojili oziroma zasvojili Nizozemci, pa Francozi in pa tudi Angleži. Seveda angleška kolonija je ostala vse do 1968 leta in ohranila se še marsikatera tradicija na Mauriciju, recimo tudi vožnja po levi strani, kar je včasih bilo tudi kar malo tvegana, bom rekel, dogodivščina. Zadnja kolonisti so bili seveda Angleži, seveda so pa s seboj pripeljali tudi mnogo svojih služabnikov in med njimi so bili največ Hindujci, potem so kristjani, muslimani in pa budisti. In prav Hindujci imajo tukaj sredi otoka v bistvu tudi eno ogromno, kot pri nas recimo Brezje, imajo tukaj Hindujci eno izmed največjih svetišč izven Indije, kjer se te svetišča razprostirajo okoli nekega umetnega jezera in tukaj imajo vsako leto neko druženje in pride, mislim, da ogromno teh Hindujcev, tudi iz drugih dežel, celo iz Indije so rekli, da pridajo in to svetišče oziroma ta romarska pot se tukaj konča tudi in se združujejo, bom rekel, in molijo in tako naprej. Tako da to je ena izmed takih res zanimivih. Kot vidite, tukaj od spodaj so tudi potem te svetišča, pa kipi raznih teh bogov in je tega zelo, zelo veliko. Tudi ogromno parkirišče, kjer smo se tudi mi skoraj izgubili, tako da to je eno, bom rekel, eno tisto versko središče samega Mauricija. Seveda, za druge vere, kot je kulinarika ali pa alkohol, se tudi najde nekako zelo dobro zavetje tukaj. Zdaj, sama kulinarika, seveda brez kulinarike ne moreš iti mimo, bom rekel, kakršnihkoli potovanj. Tako da tukaj je pa res že zaradi samih osvajalcev oziroma kolonialistov zelo velika mešanica kreolske, francoske, indijske, kitajske hrane, tako da je res ena taka miks varianta, zelo zanimivo. Midva sva probala, seveda midva moramo omeniti, da sva skupaj z ženo potovala, sva probala marsikatero dobroto tukaj. Seveda med te dobrote sodi tudi rum, kjer je nujno in obvezno seveda se udeležiti tudi kakšne poizkušnje teh dobrot in so nekatere kar dogodivščine bile, ker tega se poštamprali, kar nabere, tako da je treba biti previden. Seveda vse skupaj z rumom je povezano tudi s sladkornim trsom in pa mogoče še ena zanimivost, taka bolj kulturna. Na Mauriciju so izdali prve poštne znamke, to je Blue Penny, in te znamke sodijo med najstarejše in pa seveda najdražje znamke na svetu. In to je še mogoče, se pravi, tudi ena izmed teh zgodovinskih dejstev. Seveda je tukaj v mestu tudi, oziroma v glavnem mestu tudi obstaja potem ta muzej. Nažalost je bil v času najinega obiska ravno zaprt, ne vem zakaj, ampak so ravno zaprli ga, tako da se niso uspela ogledati, ampak poštne znamke so ene izmed tistih najbolj značilnih kulturnih znamenitosti Mauricija. Kot sem že omenil, sladkorni trst je nekako prvinska surovina za izdelavo marsikaterih dobrot, ruma in ostalih zadev. Seveda so tukaj tudi potem še drugi sadeži, kot so ananasi in pa zelenjava, in pa seveda tudi bomo videli tudi naprej čaj.
Problem sladkornega trsa je pa predvsem v tem, da so to zaradi potrebe po tem sladkornem prsu, zaradi izvoza in vsega skupaj samo naravo zelo, zelo uničili. Tako da kjerkoli, kamorkoli greš v ravninski del Mauricija, imaš takoj samo nasade sladkornega trsa in tukaj je potem se že začelo tisto uničevanje narave, ki je v bistvu, ki ima zgodovino že kar od vsega začetka. No, bom rekel, od nizozemske osvojitve oziroma še najbolj se je pa to razširilo potem v času Angležev, ki so zavojevali Mauricij kar dosti dalj časa kot ostali. Same naravne znamenitosti na Mauriciju pač so nekatere, bom rekel, tele slapovi, Karmel recimo, ali pa potem tudi tale dolina Črne reke, Black River Gorge, ampak problem je spet v samem naravnem sistemu, kjer je v bistvu ohranjenih samo še 5% naravnih gozdov. Ostalo je vse poraščeno z drugimi kulturnimi rastlinami, tako da tukaj je nekako se vidi tista se čuti in pa vidi prisotnost človeka. Seveda, samo uničevanje narave je tudi se odraža na živalih, na živalih in rastlinah, tako da so to tele naravni rezervati oziroma naravno zaščitena območja ene izmed redkih, ki so še nekako primarna oziroma prvenstvena na Mauriciju. Če so v bistvu nekako, če je človek nekako kopno osvojil, so pa obale še vedno prepuščene naravi in kot vidite tukajle, so tele naravne obale zelo, zelo nedostopne in pa dokaj nevarne, ker v bistvu vse na teh vulkanskih kamninah so zelo ostre in pa samo določena območja so nekako dosegljiva za kopanje, za turizem, pa še tukaj včasih so nekateri valovi zelo, bom rekel, zelo valovi in pa tokovi zelo močni, tako da v bistvu vse, kar ostane samim turistom za tistim bolj za plavati ali sončenje, je čist bližina plaže ali pa če želite tvegati ali pa če želite nekako bolj adrenalinske športe, potem je tukaj pride absolutno upoštev surfanje in pa surfanje v kakršnikoli obliki, bodisi na valovih ali pa s pomočjo vetra. Na določenih delih so obale v bistvu tudi pogozdene ali bom rekel, ali pa poraščene z mangrovami, ki so tudi eni izmed tistih primarnih sestojev, originalnih, naravnih sestojev na Mauriciju, ki pa so tudi zelo ogrožena. No, midva so si nekaj takih zadev tudi ogledala, zelo veliko pa tudi zdaj pogozdujejo in pa tudi raziskujejo, kako bi to vse zaščitili, celotno prvotno obalo zaščitili nekako z mangrovi in pa tudi s tem omogočili potem malo boljše pogoje za tiste živali, ki so se še ohranile ali pa bom rekel tudi za turizem. Navsezadnje je tudi turizem nekako primarna panoga, se mi zdi, saj Mauricija. Takole, midva sva v bistvu tudi, seveda, kot sem že na začetku omenil, sem si jaz tudi zastavil cilj, sva nekako naredila tudi plane, kaj bi si ogledala. Tisto notranjost Mauricija je nekako zelo hitro, pa določene zanimivosti zelo hitro preletiš. Bom rekel, lahko to v enem tednu. Nekako so si potem, tudi jaz sem si zamislil oziroma zagledal tale otok. To je otok Čapelj, če v bistvu čisto tako na hitro prevedemo. Je v bistvu celotni naravni rezervat, kamor so naselili vse ogrožene vrste, ki so nekako ogrožene tudi na samem otoku, na sami celini. In z tega otoka
so v bistvu polovili vse podgane, vse tiste nedomorodne vrste in nekako skušajo tukaj vzgajati, bom rekel, tudi želve velikanke, ki so bile včasih tudi naselje prebivalke Velčjega otoka in drugih teh maskarenskih otokov. Potem so tukaj še druge živali, od ptic do kuščarjev, do plazivcev, tako da tale apnenčev, tak koralni apnenčev otok je res zelo zanimiv rezervat. Mogoče zanimivost pri zgornji sliki, kot vidite, ne. Zdaj, če ste gledali nekaj 2 meseca mogoče nazaj, ko je bilo po novicah, da je en indijski tanker nasedel na obali Mauricija. No, to je tudi tukaj, nad pod krilom od spodaj na tej obali je nasedel. Tukaj, kjer se penjo na robu valov in je povzročil kar veliko škodo, no, takrat. Kot vidite, voda je turkizno lepa, čista in kakšna je pa zdaj oziroma kakšne so posledice tega izlitja nafte, je pa drugo vprašanje, no. Kot sem že omenil, ja, na tem otoku skušajo nekako obdržati oziroma vzgajajo tudi tele želve velikanke. Predvsem so jih pripeljali z teh otokov pri Aldabri, to je pri Sejšelih. To so zelo, zelo podobne, kot so te želve na Galapagosu. Ampak so, bom rekel, to je druga vrsta, druga skupina, ampak na videz pa zelo spominjajo na galapaške velikanke. Tako da so tu isto so velike, isto veliko zrastejo, tako da so zelo zanimive in pa take zelo miroljubne. Poleg tega vzgajajo tudi kakšne dracene, kot vidite tukaj, in pa tudi leteče lisice, to so netopirjem podobni savci, ki pa so živeli predvsem na manjšem otoku Rodriguesu, tukaj jih pa potem takole zaprejo in gojijo in jih potem spuščajo v samo divjino, kjer se lahko populacija sama opomore. Najbolj znani, bom rekel, najbolj ogrožene vrste na samem Mauriciju in pa tudi teh drugih otokih so bile pa seveda ptice. Tukaj je ena izmed najbolj ogroženih, tudi v svetovnem merilu ogroženih ptic, to je ta rožnati golob, kjer je bilo, kot vidite, samo približno 12 osebkov 1986. leta nekako še preživelo. Danes jih je okrog 500 še. Enako je bilo s Mauricijevsko postovko, tudi takrat jih je bilo vse skupaj, bom rekel, 6, danes jih je recimo 400 in pa tako naprej. Tako da, kot vidite, te rezervati pridajo zelo prav naravovarstvenikom in pa biologom, zoologom, da proučujejo in pa ohranjajo določene vrste. Seveda, določene vrste pa na žalost niso preživele bom rekel, človeka, tako kot je najbolj znana, bom rekel, ptičja vrsta, to je dodo, ne. Vsak pozna dodota, ne. Dodo je znak tako ali tako Mauricija, tako da poleg doda pa so izumrli tudi razni kuščarji, kot sem že omenil, tudi razne vrste želv, predvsem pa so tukaj bile ptice, ki so bile najbolj na udaru teh prvoselcev ali pa prvih mornarjev, ki so jih v bistvu dobesedno skoraj pomalicali, no. Tako da to je ena izmed takih tragičnih zgodb Mauricija. Seveda so pa tudi take tragične zgodbe tudi nekako po drugih otokih, no. Reunion je isto, enako imel tudi puščavnika, recimo, pa Rodrigues so tudi neke druge ptice bile, tako da vsak otok ima nekako eno tako turobno zapuščino ali pa zapuščino iztrebljanja teh domorodnih ptic ali pa domorodnih živali in pa rastlin. Seveda s seboj so
kolonialisti ali pa mornarji in pa ti pomorščaki pripeljali tudi kakšne svoje vrste, tako da tukaj imate 3 vrste, ki drugače živijo na celini, bodisi predvsem v Indiji, to je kakšna tale žalostna majna ali pa bulbuli, in pa te dnevni gekoni, ki so pa prišli bolj iz Madagaskarja oziroma z afriške podceline, tako da tudi tukaj je nekako tudi te vrste so pomagale iztrebljati same avtohtone vrste živali. Potem se najde tudi kakšne takele čaple in pa potem tudi še bolj zanimive endemične vrste, kot je ta mauricijski olivni očalar, in pa seveda na obalah imate take zelo pisane živalske vrste, kot so tele rakovice, so zelo zanimive, bom rekel, lepo mahajo s telimi kleščami in osvajajo samičke ali pa se bojujejo samčki, tako da so kar zanimivo za pogledati, še lepše pa recimo za poslikati. Naju je pot zapeljala tudi v bistvu potem, kot sem že na začetku omenil, severno od samega glavnega otoka Mauricija proti otoku Gabriel. Tukaj v bistvu smo se peljali mimo tegale razglednega otoka, ki je bil nekako služil včasih tudi, vsaj kakor so po domačini nama pripovedovali, med pogovorom je služil tudi kot nekako tarča za streljanje s topovi, ker je ravno tako prav oddaljen od same celine, tako da je taka zanimivost bila, da so res s topovi ga ciljali in streljali nanj čisto iz čistega veselja ali pa tudi zaradi samih preizkušanj samih topov. Na sami poti seveda smo srečali tudi nekaj ptic, nekaj takih bolj redkih tihomorskih ptic, kot so tele tropiki, ki se jih tudi, bom rekel, malo težje da fotografirati. Seveda je pa morje zelo, zelo globoko, zato ker smo že, bom rekel, zelo sredi Tihega oceana, tako da je kar malo strašno bilo pogledati v globino oziroma na gladino. Kmalu, bom rekel, eno uro vožnje stran od glavnega otoka, smo potem prišli na en takle, tukaj je pa res raj, toplo je bilo, sonce je bil, sicer oddati, kot vidite, so se že malo oblaki začeli nabirati, ampak to nas še ni skrbelo. Tiste je bilo pol, vožnja nazaj je bila pa potem dogodivščina. Ampak na tem otoku je res super, tale je res pravi tisti koralni greben oziroma koralni otok, kjer se koralni greben preide v globine, odzadaj vidite po robu gor, kjer se belo peni, tam je recimo rob koralnega grebena, to je približno 200 metrov oddaljen od tukaj, od glavnega otoka, in tukaj v bistvu smo preživeli kar cel dan s potapljanjem, z raziskovanjem in je bilo res super. Bom rekel, kdorkoli bo šel na Mauricij, priporočam, da se magari z ladjico, s katamaranom, kakorkoli si gre ogledati tudi to, ker tega skoraj na samem glavnem otoku ne vidite. Razen na, bom rekel, tam okrog tistega otoka Čapelj, tam v Blue Bay, v Modrem zalivu, ravno mogoče tam je še nekako dosegljivo, drugače pa tole skoraj najbližje tistemu pravemu, oziroma je to pravi koralni greben. Seveda, za vsako priložnost je treba imeti tudi priložnosti fotoaparat, tako da tudi jaz sem malo poskušal potem fotografirati pod vodo in tukaj vidite nekaj takih, bom rekel, zanimivih posnetkov, kjer imate ribje ogromno raznobarvnih, nekatere so zelo velike, nekatere so majhne, tako da zelo zanimivo, človek res ne ve, kaj bi fotografiral, kako bi fotografiral, ker vedno posod nekaj miga.
kakšne so malo bolj agresivne, ker branijo svoje območje, kakšne so malo manj, kakšne so radovedne, kakšne so zelo plašne. Tako da razen živelj je povsod, tudi na obali najdete kakšne take rakce potem, ki malo pokukajo iz hišice. Tako da v bistvu, kar se tiče, bom rekel, Mauricija, samo doživetje je nekako bilo zanimivo. Zdaj pa, če me vprašate, ali bi se še vrnil ali ne, pa vam kategorično odvrnem, da ne. Ker pač to je nekako turistično usmerjen otok, kjer v bistvu tudi seveda se trudijo s samim naravovarstvom in vsem, ampak en teden recimo je zame bilo dovolj, oziroma 9 dni. In takrat v tistem času sva res probala preiskati, pregledati vse. Edino, kar mogoče bi, če bi že obiskal, bi seveda najel avto. To je ena izmed tistih zanimivosti, ki bi jo sedaj, oziroma prioritet, ki bi jo izkoristil, če bi še enkrat obiskal. Ja, seveda, pač po levi se peleš, pa malo bolj počas pa je. Drugače pa potem sva po 9 dneh sva se odpravila potem še na Réunion. Čisto po prvič povedano, ne vem, zakaj sem izbral ta otok, ampak nekako se mi je zdel blizu, pa tudi po samem preverjanju, pa po slikah sem nekako se odločil. Sem rekel, gremo pogledati, sva rekla, gremo pogledati. In bom rekel, to odločitev, mislim, da je bila ena izmed najlepših, najboljših, kar je možnih. Otok je super, boste videli, je super, zanimiv. Ena izmed tistih skrivnosti, ki sem jih nisem hotel povedati, je, v bistvu otok je Evropska unija. Otok sodi pod Evropsko unijo. Predvsem naj zanimalo, zakaj je tale vmes vidite Réunion 974. Kaj je to? A je to letnica odkritja? Ne, to je francoska dependanca, ki sodi pod Evropsko unijo. To je številka. In to je številka predela v Franciji. Tako. In otok je v bistvu, ko priješ na letališče, piše, vstopate v Evropsko unijo. Tako da tukaj imate nekako, imamo Evropejci bolj dosegljiv, več možnosti, da pridemo na otok kot kdorkoli drug. Sam otok je, kot vidite, že francosko ozemlje, že od sredine 17. stoletja, sicer so ga spet raziskali, pa odkrili Arabci, ki so ga poimenovali Zahodni otok v prevodu. Tako da je pa, kot sem že na začetku omenil, je čisto vulkanskega nastanka. Kot vidite tukaj na desni, so označene 3 take z belimi črtami, 3 kaldere, to so stari ugasli vulkani. Z zeleno črto je pa označen še vedno aktiven vulkan, ki je ravno, mislim, da takrat 2 meseca pred najinim prihodom je tudi izbruhal, oziroma je tudi bil zelo aktiven, kar se je čutil potem tudi na najinem izletu, bom pa razložil, pa bomo pogledali. Otok je res pač francoski, zdaj kakorkoli se želite razlagati, francosko urejen, vse je v francoščini, kakšno angleščino zelo težko najdete. Najrajši bi govorili v nemščini, čeprav nekako smo se sporazumevali tudi seveda v angleščini. In kot vidite, 40% otoka je zaščiten pod UNESCO. In boste videli, zakaj, ker je res super. Največji, bom rekel, vrh je pa celo čez 3000 metrov visok, tole je ta Piton. In je res, midva nažalost nismo imela časa, da bi se povzpela nanj, ampak zagotovo bi bila dogodivščina se povzpeti tudi na tale zanimiv otoček ali vrh.
Spet, bom rekel, nekako ostanki teh kolonialistov, stari mostovi, spet je po določenih območjih veliko sladkornega trsa, ceste so zelo, zelo urejene, moram priznati, da je res evropsko urejeno vse, z piknik placi, posod je lepo označeno, čisto, nekako zelo, zelo čisto, tako da sva se res počutila, bom rekel, kot nekje v Alpah. Tudi višine so bile take, da kamorkoli si zapeljal, si mogel po klancu dol ali pa po klancu gor, tako da je zelo hribovit pa strm otok. Bom rekel, sami pogledi pa potem povejo svoje, no. Videla so, v bistvu najela so tudi avto, no, kar je bilo ena izmed najboljših odločitev tudi, ker sva predelala cel otok, okoli in okrog, pa še nama je malo svalilo, no, se pravi, bi lahko še. En izmed prvih ciljev sva si zadala tale razgledišče Majdo, ali kakorkoli se že prebere, v bistvu je to kaldera Mafate, in tukaj je to en ugasljiv vulkanski krater in tukaj sva na zgornji sliki sva na robu, čisto na robu kraterja. Spusti se dol, bom rekel, tudi 300-500 metrov globoko dol. Če tukaj na sredi slike pogledate, imate neke ene bele majhne pikce, tamle dol, to je vas. In tukaj je res taka za tiste, ki niso navajeni višine, kar vrtoglav pogled, tako da sva se mogla kar malo paziti, ker tudi same skale so zelo ostre in pa nevarne, da se lahko spotakneš. In tale razgled, ko so se nekako tele meglice razkadile, je bil res super, super fenomenalno. In po temu razgledniku v bistvu greš lahko okoli in okoli skoraj, bom rekel, 10 kilometrov lahko hodiš ob tej je urejena potka in se lahko spogleduješ oziroma gledaš dol in pa tudi potem hodiš okrog. Lahko se tudi spustiš v krater noter in pa so tudi razne te steze urejene, tako da je tudi zelo pohodniško usmerjen tale, bom rekel, ta otok, no. Seveda, gor potem sem fotografiral tudi kakšne tele endemične ptice, kot je tale lun, recimo, in zelo podobno. Potem otok je sam zelo vodnat, no. Boste videli tudi naprej potem. Tukaj so eni slapovi, ki so tudi turistično relativno dosti znani, v dolini Grand Galais. Seveda, turizem pomeni tudi to, da v bistvu imate čez tele slapove potem, kar je klenico napeljano in so se ravno takrat potem vozili malo čez turisti, tako da le skazijo kakšno sliko, tako da tale slika je malo prilagojena, zato ker sem zbrisal enega tamle, ki noter leži v sami vodi in se spušča dol, tako da malo goljufije. Tako da tole se en takih velikih slapov, bom rekel, tam približno 30-40 metrov visoko slepišče, je pa, bom rekel, relativno težko dostopno z avtom, ker je zelo ozka pot in zelo slabi smerokazi, ampak ko so prišla gor do parkirišča, je bilo veliko ljudi, tako da je bilo očitno kar zanimivo tudi za ostale. Kot sem že omenil, so potem en izmed najbolj zanimivih je potem tudi sam vulkan, katerega so šla tudi seveda pogledati, ampak tukaj si niso to prav predstavljala, kako to izgleda, kakšna bo pot, ali je to, bom rekel, dosti zahtevna, nezahtevna, in izkazalo se je, da je kar zalogaj postal tale najina pot. Začela so že v 5 zjutraj, preden so prišla v bistvu prav do planote tega prelaza. To je samo ena, ta prva kaldera, v bistvu ta prvi krater, kjer parkiraš in potem se spustiš še potem naprej v drugi krater, peš se spustiš, kjer v bistvu potem ležijo takele majhni kraterji, kot se tale Formica Leo. To je čist en majhen v preteklosti, kjer je bruhala lava, čist, bom rekel, bolj
bolj manjši, kot vidite ljudi gor, je nekako, bom rekel, na 50 metrov premera. Glavni cilj je pa v bistvu tale bil ta glavni vulkanski stožec, to je La Vulcan, tudi domačini rečejo, približno visok je 2600 metrov, malo več. Sama steza gre pa ne gre kar naravno zgor, ne. Vsak si predstavlja, da bo šel recimo kar čist po najlažji poti, ampak ko prideš zraven, je videti, zakaj ni dobro, da greš naravno zgor, ker so to kakšni bloki ali pa novejši toki lave, predvsem te temne lise so to najnovejši oziroma eden izmed mlajših tokov lave in so zelo ostri in pa dokaj nevarni. Tako da pot gre v bistvu po levi strani do tega prvega zoba, če vidite gor na obrisu, in okrog v bistvu greš okoli in okoli tega kraterja in prideš gor do samega tistega, bom rekel, pravega kaldere. Kot sem rekel, je vse skupaj čisto vulkanskega nastanka, seveda so vulkanske tvorbe zelo zanimive, od takih mavričnih barv, kot vidite tukaj na levi, pa do tistih klasičnih prepokanih struktur na desni ali pa olivinov, to so majhni kristalčki olivina, te zelenkasti, ki so taki, bom rekel, vulkanskega nastanka, pa so tudi v bistvu, če bi bili dosti veliki, tudi recimo za kakšen prstan, pa za izbrust zelo zanimivi. Tole so čist majhni, no, bom rekel, tole so 2-3 mm veliki, ampak še vedno so lepi taki na pogled, če jih sonce lepo psije, so kar taki travnato zeleni, olivno zeleni, seveda, olivin. Kot sem rekel, tukaj so že v bistvu potem šla že na pol poti. Kot sem že na začetku omenil, so pred nekaj meseci pred najim prihodom zaprli tudi ta predel, ker je prišlo do izbruha. Ta izbruh je bil predvsem tukaj na Grand Brûléju, kjer je označen tudi tamle noter vmes med tema dvema označen, in tudi se vonja zelo težek, bom rekel, težek zrak je, veliko je žvepla, tako da za marsikaterega, ki ni navajen, bom rekel, bolj redkega zraka, ker smo le na 2400 metrov mogoče, ali pa 2500 metrov višine in pa še žveplo, potem je to kar bil zalogaj. No, seveda na vrhu je pa potem takle krater noter, kjer je v bistvu vidna marsikakšen zapis v teh plasteh noter, so tudi prelomljene. Je pa to ena izmed najbolj atraktivnih izletov tudi za domačine, no. Seveda midva so bila lepo opremljena z gojzarji, z mogoče malo premalo pijače, z vso dodatno opremo, vetrovko, vse pač, kot da gremo tukaj pri nas v Julice. Smo pa srečali tudi v flip-flopih kakšne, ki so šli gor na tole, kar je pa zelo tvegan podvig, ker, kot sem že omenil, te vulkanske skale so večinoma iz kremena oziroma so zelo trde in ostre, kar je predvsem občutila ena gospa, ki je padla po teh skalah dol, ko smo se vračali nazaj, je bila reva, vse krvava po kolenih in res je grdo izgledalo tisto. In ravno to, in tudi, ko smo prišli nazaj, so videla, zakaj, ker podplati od gojzarjev so bili kar dobro narezani, tako da tale sama 7-urni izlet je bil kar zalogaj. Samo vročina ni bilo mogoče tak problem je bila, se pravi, nekako podlaga, no. Podlaga je bila tista najbolj zahtevna, ki je od naju terjala kar veliko kondicije, pa tudi veliko, bom rekel, pripravljenosti. Seveda,
če je vulkanska podlaga oziroma vulkanske kamnine, je tudi vulkanska zemlja in to je absolutno ena izmed najboljših podlag za rast tropskih gozdov in eden izmed mojih izborov, bom rekel, čist po naključju oziroma malo bolj po raziskavi moji, je tale rezervat Mare Longi, kjer so se pripeljala v bistvu skozi en takle, bom rekel, 10-kilometrski predor tegale rastlinja. Prideva na parkirišče, so bila popolnoma sama, sredi divjine, super za raziskovati. Noter je tudi v bistvu en dendrološki park, kjer so tudi opremljene s tablami, vse je napisano, vse je razloženo lepo. Eden izmed najbolj zanimivih zadev so bili pa te ptice, ki so nekako bolj endemične od teh bulbulov, do teh devic in pa teh prosnikov. Tele prosniki tukaj na desni spodaj so taki zelo zvedavi ptički in v bistvu so tudi našim podobni, evropskim, ampak so čisto druga vrsta in so zelo taki priljubni, so prišli pogledati, so sedli na vejo, nič se niso bali, tako da smo kar malo komunicirali, če lahko temu tako rečem, z njimi. Ja, enako kot Mauricij ima tudi Reunion, divji jug, divje obale in ena izmed takih obal je tole. Tukaj je v bistvu nedostopno. Tudi mi, v bistvu tukaj so slikala z enega platoja dol, kjer je en park. V bistvu na levi potem je tudi ena plaža bila, do katere so se spustila, samo problem je bil v tem, da tukaj niso taki prodniki tam kot pri nas 2-3 cm veliki, ampak tukaj so metrski prodniki, metrske skale, med katerimi lahko pride samo do enega pasu, tistega pasu peska, potem so pa že taki valovi, tako da v bistvu je to nedostopno. Nedostopno večinoma, kar se tiče tega južnega dela Reuniona, je takšna obala in je res divja in divja. In je, vsaj za mene kot naravoslovca, je super zgledano, ker pač ljudje ne morejo zraven in lahko samo opazuješ in občuduješ, kaj vse dela more in pa valovi. Sem ter tja, seveda, je pa tudi potem so plaže, ampak in vprašaj. Tukaj sem napisal pesek Palme Mavrica je idealno, ali gremo v vodo. Tako moram reči, za vodo, za plavanje, za plažo sta bile na Reunionu v času, ko so midva bila, to je bilo 2017, urejene samo 2 plaži. Zakaj? Zato, ker Reunion je znan kot najbolj nevaren otok oziroma po največ napadih morskih psov na svetu. Samo tukaj imate napisan, 2011 je bilo 18 napadov, od tega 7 smrtnih žrtev. In otok je majhen. Predvsem je zelo, zelo problematično, se pravi, so ti morski psi, predvsem so to kakšni morski biki pa morski tigri. To niso ti ta veliki morski psi, beli morski psi, ampak ti v narekovajih manjši lačni morski biki. In je strogo prepovedano se kakršnokoli vstop v vodo, mogoče do kolena, pa še to ne priporočajo. In to je vidno na vsakem mestu, na vsaki obali, na vsakem takem dostopnem mestu so table, kjer piše, da je prepovedano in odspodaj piše tudi, kakšno kazen plačate. Čeprav je pa plaža je idealna. Tukaj v zadju vidite so valovi, od zadaj za nami so palme, pod temi palmami so na golf travo park, tako da bom rekel, za kakšen vikend preživeti tukaj je super, ampak nažalost se ni priporočljivo kopati, ker je res nevarno bilo. Vsaj takrat, se pravi, midva sva imela mogoče srečo, da sva ravno sobo oziroma apartma dobila
pod eno izmed dveh teh plaž urejeno ravno pod najinim hotelom oziroma pod najimi apartmaji, je bila v bistvu se samo spustila po cesti 2 kilometra dol in to je bilo to in tam smo lahko plavali. Plaža je bila pa zaščitena v bistvu z mrežo in pa z velikimi, bom rekel, z mrežami in pa s sirenami in zastavami in vsem, in kolikor bi kakšen morski pes zaplavil noter, bi se sprožili ti alarmi in v bistvu bi mogli zapustiti plažo, ne. O sami nevarnosti teh morskih psov mogoče zanimivost, ko so se pogovarjala prvi dan z vodičko, je žena vprašala, ja, kaj pa, če zagledaš morskega psa, ne. Je rekla vodička, takrat, ko ga zagledaš, je že prepozno, ne. Tako da Oprostite, se opravičujem, Matija, jaz sem vas po moti utišala, tako da če... Aha, evo ti, okej. Oprostite še enkrat. Ja. Ja, tako da vodička je v bistvu rekla, da ko zagledaš morskega psa, je nekako že prepozno, ne. Tako da je potem sva se nekako bolj z zadržkom kopala, no. Jaz sem sicer izkoristil maksimalno vse skupaj, ampak nekako še zmeraj je bil pa tisti strah, no. Ampak ko vidiš, ko je toliko ljudi noter v tisti vodi, pa nekako izgubiš tisti strah, pa si rečeš, mogoče pa nisem jaz danes na vrsti, no. Tako da to je bila ena taka izmed presenečenj tegale potovanja. Da ne bomo samo hodili spet po vodi, pa se preganjali za morskimi psmi, sva šla tudi v drugo potem to kaldero, ki se imenuje Kilaos ali pa Hilaos, če lahko. To je v bistvu tudi eno tako, sredi te kaldere v bistvu je nastalo neko mesto, ki je bilo v preteklosti usmerjeno v to, kjer je bilo zelo veliko toplic, recimo pa teh bazenov s toplo vodo, ker tukaj so naravni izviri te termalne vode. Na žalost je mislim, da pred nekaj desetletji oziroma pred več kot, ne vem, mislim, da 50 let, tam okrog druge svetovne vojne, to nekako presahnilo, te izviri so presahnili in danes v bistvu, ko se sprehajate po tem mestu, najdete tudi kakšne take staromodne te hotele, ki razpadajo in so res strašljivo izgledajo. Drugače samo mesto je pa, bom rekel, kar dosti moderno ratalo, je tudi turistično zelo zanimivo, ker ponuja spet pohodniške poti, kjerkoli okoli, kamorkoli greste, imate table za pohodništvo, vse kot vidite na zgornji sliki, mislim, da skoraj ni predela, kamor ne bi lahko šli. Seveda imajo te potke tudi kolikor toliko dobro urejene. Predvsem dogodivščina pa tukaj je bila, kako priti do tega mesta. Sama cesta je zelo, zelo ozka, ovinkasta in tudi, bom rekel, prepredena oziroma preluknjena z mnogimi predori, ki so to enosmerne, ne. In zdaj, če se v predoru srečata dva avtomobila, pač eden se mora odločiti, kdo bo šel naprej, kdo bo šel nazaj, ne. Tako da tudi tukaj smo potrebovali kar 2 ure za relativno kratko pot. Je pa zelo, bom rekel, zanimiva, no. Zelo zanimiva in bi jo lahko primerjal tudi mogoče, da bi pot na Vršič kar množil z 10-krat, no. Tako da je bilo ovinkov še ogromno in je taka zanimiva dogodivščina bila. Seveda, sama narava okoli mesta je pač čisto klasično tropska, palme, drevesa, pajki, kot vidite, tukaj so enega sredi mesta, enega takega 10-centimetrskega pajka srečala, eno nefilo, tako da tudi tukaj ni bilo brez takih življa. Eden izmed izletov, ki sva ga pa tudi nekako začela kar zgodaj zjutraj, že ob 4 zjutraj,
Je bilo pa obisk telih gozdov Bebur in pa Belvi na eni planoti. To je v bistvu planota pod najvišjim vrhom. Na tem izletu so bila dogovorjena tudi z lokalnim vodičem, tako da smo se dobili na samem parkirišču, tam pred izhodiščem. In tole je eden izmed zgodnjih jutranjih pogledov proti tej planoti. In kot vidite, je fenomenalno. Res je super, toplo je bilo, sonce je ravno vzhajalo in tukaj je bilo res tako doživetje, ki ga redko kdaj doživiš, skoraj nikjer. Tole je res bilo tak pogled, res živo zelena trava in pa oranžno ozadje. Seveda, enako je bilo tudi potem na poti, lepo asfaltirano oziroma celo betonirana pot, celo pot, ne. Tako da tukaj gozdovi so v bistvu neprehodni, tako da se je treba držati kar označenih poti ali pa cest. In pa tudi večinoma so čisto primarni oziroma naravni oziroma primarni sestoji teh gozdov. Sem ter tja mogoče, ko so sekali posamezna drevesa, so nasadili določene kriptomerije, to so japonske kriptomerije, ki so jih pripeljali iz tujine, seveda. Predvsem so te drevesa uporabljali za označevanje meja, tako da v bistvu lahko, če z kakšnega višjega vrha pogledate, imate lepo črne pikce, kje gre meja, recimo, lahko ločite po teh večjih, ogromnih drevesih, iglavcih, ne. Kot sem že omenil, sam gozd je neprehoden. Zato so tudi opremili vse v bistvu s takimi pohodnimi ploščami ali pa bodisi z kamenjem ali pa kakorkoli, ker tukaj noter je vse blatno, je mokro, je vlažno. Smo srečali ene par takih pustolovcev, ki so prišli do kolen, čisto umazani, in jih je pol vodnik vprašal, kje ste pa hodili, so rekli, po eni bližnjici smo šli. Rekel, ja, to ni dobro, ne. To ni dobro in so bili res packasti, no, bom rekel, je kar nevarno, pa tudi naporno, seveda, ne. Ko se po blatu do kolen ven kobacaš, je sigurno bolj naporno, kot po takeli stezici hoditi, no. Je pa zelo urejeno, nič niso, bom rekel, veliko posegali po samih okolici, tako da je čisto v bistvu, kar pustili so pol naravi, da vse skupaj preraste malo in pa tudi zaraste. Ja, kot vidite, pride v bistvu skozi takele labirint stez in pa gozdov pridete na en takle plato, razgledno točko in tole vidite potem dol, ne. Spet se tukaj spusti vse skupaj za 300-400 metrov v globino, tiste slap je velik približno, mislim, da 100 metrov, no. In ravno, ko smo bili tukaj, je potem s helikopterjem so prišli v bistvu pogledati ta slap in se vidi, kako ena majhna pikica prileti okrog in se zavrti tamle nad slapom in potem odleti naprej. V bistvu se res majhen počutiš, ne. In tukaj v bistvu, če padeš dol, bom rekel, če se spustiš dol, je kar v bistvu ni prijetno, no, ni prijetno. Tudi na samem platoju, temu umetni razgledni točki, je kar malo vrtoglavo dol pogledati, no. Je pa, kot sem že omenil, povsod vodnato, povsod reke tečejo, potočki, blato, mlakuže, tako da, če ni urejena steza ali potka ali pa cesta, je to skoraj nedostopno ali pa neprehodno, no. En izmed najbolj, bom rekel, zanimivih, vsaj za mene, no, bom rekel, so tudi tele endemične drevesa praproti. To so zelo take starodavne, pradavne rastline, ki so živele tudi že pred dinozavri, tako da sem se nekako kar, bom rekel, poistovetil z dinozavri in je zelo zanimivo, kako rastejo, kakšne velike liste imajo oziroma kakšne te izrastke imajo, tako da zelo take impozantne rastline.
Tukaj letele so bom rekel, manjšimi, med nižjimi, tam 3, 4, 5 metrov visoke, drugače pa zrastejo tudi do 20 metrov visoke. Tiste so malo redkejše, ampak so zelo, zelo zanimive. Je jih pa, bom rekel, 5, 6, 7 vrst različnih. No. Tukaj sem jih samo par naštel. Seveda so tukaj tudi razne ptice, orhideje recimo so zelo znane, ampak nažalost takrat, ko so midva bila, ravno v tistem letnem času, teh orhidej niso cvetele. No. Edino, kar si lahko videl, so potem takele listi, kot jih vidite tukaj na levi strani spodaj. Drugače pa nažalost, se pravim, včasih tudi moraš pravi čas ujeti za določene zadeve, da si pogledaš ali pa moraš malo sreče imeti. No. Druge živalice, rastline, bom rekel, kuščari, golobi so tudi, bom rekel, sva si tudi malo ogledala. Predvsem so tole slikala v enem parku oziroma v enem botaničnem vrtu, ki je bil pod najinim hotelom, v bistvu nekaj kilometrov stran oddaljen. Pa sva rekla, gremo pogledat, saj ne morava veliko zgrešiti. In so bile zelo, zelo zanimive rastline, če ne drugega, tisti teden, ko smo midva bila tam, je bilo tudi kar dosti vroče in je fino poiskati kakšno senco pod kakšnimi takelimi palmami ali pa drevesi, podobno kot tele kuščari, kot tele kameleoni ali pa tele krvosesi ali pa kakršnekoli druge ptice, tako da tudi kakšne, bom rekel, kulturno oblikovanje naravno dediščino so se šla ogledati, če ne drugega, samo zaradi čistega firbca, če lahko temu tako rečem. Včasih, bom rekel, včasih moraš malo sreče tudi imeti, da po naključju naletiš tudi na kakšno tako bolj eksotično zadevo in ena izmed teh zadev oziroma bom rekel, naravnih znamenitosti je tudi tale zavetišče za morske želve Kelonija. Sva si ga šla ogledati in je bilo zelo, zelo zanimivo. No. Predvsem je to zanimivo s stališča tega, ker lahko želve vidiš zelo od blizu, no. Kar je v naravi včasih zelo problematično oziroma jih niti skoraj ne opaziš. Tukaj so pa lahko prišla čisto zraven stekla, recimo tale je čisto zraven stekla slikana v enem ogromnem akvariju in se je lepo nasmehnila, tako da imajo pa to zavetišče v bistvu za mlade ali pa poškodovane želve, kjer jih potem nekako rehabilitirajo in potem spustijo nazaj na obali, direkt pod tem zavetiščem je obala in jih potem spustijo nazaj v naravo. Vmes so pa potem tudi kakšne takele skrinjice, tele ribice, pa potem netopirnice, tale je bila ogromna, tale netopirnica riba je bila, mislim, da je bila 70 cm velika, res ogromna riba, verjetno je bila že zelo stara, pa obnemogla, ker se je zelo počasi premikala, ampak v bistvu takih zadev skoraj ne vidite v naravi ali pa morate res imeti srečo, da jih vidite v naravi. Tukaj so pa res dosegljive bile na dotiku roke, samo steklo je bilo vmes, tako da ena izmed teh zanimivosti so bile tudi tele želve in pa ostala druščina. Absolutno pa seveda potem tudi gremo v naravo, spet malo podvodni fotoaparat, kolikor je osvetlitev dovoljevala, razne koralne ribice, pa te cesarčki. To sem pa posnel, to so pa posnela potem tudi na tej obali, ki je bila zaščitena pred morskimi psmi. In en izmed, bom rekel, tukaj sem potem res kar, ko otroci smo se potapljali pa raziskovali, ker med temi koralnimi čermi, ki so zelo, zelo zanimive, pestre, bom rekel, teh rib je ogromno, raznobarvnih, raznih oblik in že, kot sem že naprej na otoku Gabriel omenil, nekatere so zelo agresivne, dve vrste sta bile zelo agresivne, koliko si se približal recimo določenemu koralnemu
korali ali po območju so te grizle za prste odganjale, tako da se niso dale motiti kaj preveč, čeprav so bile tistih 10 cm velike, ampak so bile zelo agresivne. Ja, bom rekel, sam reunion lahko pokažemo v tej sliki. Divje obale, bom rekel, vodni otok z rekami, potočki, slapovi, divje obale, poraščene obale in pa poraščen otok in pa strm otok, seveda. Tole v bistvu je tukaj, to je tudi na eni izmed zahodnem delu otoka, kjer so pa tudi v bistvu tudi neka, bom rekel, kopališča bila urejena in pa znana, bom rekel, bolj znana po nekih slapovih tukaj, in pa tudi kar nekaj turistov, bom rekel, turistov, domačinov, mislim, da so bila to glih ravno v soboto ali v nedeljo tukaj, tako da je bilo tudi kar nekaj domačinov, pridajo se malo posončiti in malo pogledati, tako da je tale eden izmed takih lepših motivov tudi na samem otoku. Zdaj bom rekel, sam reunion, za razliko od Mauricija, je eden izmed, bom rekel, redkih otokov, ki je absolutno vreden večkratnega obiska. Zdaj bodi si to, ali je to narava, predvsem pa mogoče za Slovence, ki smo bolj hribolazci, je to absolutno zelo, zelo priporočljivo, ker tukaj pridete lahko, tako kot v Sloveniji, v 1 uri ali pa še manj, iz 2500 metrov čisto do obale in obratno, je zelo hribovito, opremljeno z stezami za hojo, tako da nujna oprema je dobra obutev, hribovska oprema, pač rudzak, dežni plašči, vse, kar paše tudi pri nas v ulice, tako da tudi tukaj je priporočljivo in pa seveda veliko kondicije in pa dobre volje. Razen s tem, se pravim, da je to sredi Indijskega oceana, pač ulici so pa sredi Evrope. Tako da hvala v bistvu za pozornost. Zdaj pa, če je še kakšno vprašanje, si priporočam. Jaz upam, da sem bil dokaj razumljiv, res, da je bilo malo bolj naravoslovno usmerjeno, ampak kot sem že na začetku omenil, kakšnih kulturnih in drugih znamenitosti se skoraj ponavljajo glede na okupacijo teh otokov, tako da v bistvu nima smisla. Hvala lepa za enkrat, gospod Matija Križnar, za čudovito predavanje. Zdaj bomo odgovarjali na vprašanje. Jaz bi kar prebrala tle v chatu, imamo 2 vprašanji za začetek, ostali pa tudi lahko se še prijavite k besedi ali pa napišete vprašanje tlele v pogovor. Najprej gospa Petra sprašuje, v katerem delu leta je najboljše potovati na oba otoka? Ali tam sploh imajo letne čase? Mene zanima. Ne, nimajo letnih časov. Mogoče, da je midva so šla ravno v marcu, aprilu, takrat je v bistvu naše marcu, aprilu, takrat je nekako ravno bilo, se je previšalo, je šlo proti poletju, ampak povsod, kamorkoli pridete, imate vedno, to so tropi malo pod ekvatorjem spodaj, tako da tukaj ni letnih časov. Edino, kar je zanimivo, kar morate biti previden, je dan je kratek. Dan je kratek, je od 7 do 7 zvečer, ni tako kot pri nas, ker je polet daljši, kot pa pozimi krajši. Tam je dan enako dolg. Tako da to je mene malo, bom rekel, malo motilo. Ker če si na morju, si reč v to poletje, zdaj imam čas, do 10 bo sigurno še svetlo, ampak ni, ob 7 gre dol sonce in to je to. Edino to je mogoče problem.
drugače pa skoraj ni, no, skoraj ni. Zdaj mogoče kakšno monsunsko obdobje, ampak tudi tam, mi, ki smo bili na Mauriciju, smo imeli kar dosti dežja. No. Smo imeli kar dosti dežja, bom rekel, ne 3 dni je kar dežvalno. Ampak ta prav popotnik pač mora biti tudi moker. No. Se pravim, ne vem, en dan sva imela zorganiziran izlet za ta Blue Lagoon, pa ta zaščiten otoček, je dež padel, ne, in vodnik rekel, ja, greste ali ne greste, ne. Sem rekel, zakaj ne, se bo že malo uredil, ne, in se je res uredil, ne, in se je res pol malo, oblaki so se razpodili, malo se je sonce pokazal, ni bilo ravno idealno, ampak je bilo, bom rekel, je bilo zanimivo, no, je bilo zanimivo, ampak pridejo pa plohe, no, pridejo plohe in tako, da to pa lahko pričakuješ skoraj v vsakem letnem času, če lahko temu tako rečemo tam, ne. Še drugo vprašanje imava, prav tako od gospe Petre. Koliko sta velika oba otoka, tako malo za primerjavo, približno kilometri dolžina, če je širina, če kaj poznate, in pa koliko prebivalcev na enem in drugem otoku je zabeleženih? Ja, za Reunion recimo je 2500 kvadratnih kilometrov, no, to je v bistvu, če tako približno sta 10-krat manjša kot Slovenija, no. Če tako pogledamo, ne, Slovenija je 20 000 kvadratnih kilometrov, ne, v bistvu 10-krat manjša, ne. To v bistvu Reunion je recimo, kot da bi Julijske Alpe gledal, ne. Recimo, brez teh malo višji vrhovi okolici Julijske Alpe, recimo, ne. Reunion, Mauricij pa tudi podoben, no. Saj tam 7000, oziroma 1700-1800 kvadratnih kilometrov, ne. Tako da, ja, recimo Julijske Alpe nekako bi lahko primerjavo dal, no. Pa kaj prebivalstva, koliko je kaj? Za prebivalstvo pa po pravici povedan nisem, ne vem. Tisto pa priporočam kakšen Wikipedijo, tisto bi tudi šel pogledat. Ni preveč obljudeno, glede na to, koliko je divja narava, se vidi. Zdaj, če gledamo tako, Reunion ni. Reunion ima nekaj središč, tisti glavno mesto je nekaj središč, dočim Mauricij je pa kar poseljen, no. Mauricij je veliko bolj poseljen kot sam Reunion, ne. Ker Reunion v središču je v bistvu je divjina, no, je divjina, ni sem ter tja je kakšna majhna, to majhno mestece, kot sem ga omenjal, ampak je pa bolj divjina, no, bolj po obrobju, ne. Pa še to je večinoma vse bolj proti severu gor, severovzhodu, dočim jug je pa bolj divjina, no. So pa ne vem, če bi lahko rekel sploh mesteca, no, so bolj malo večje vasi, no, ali pa vasice, ne. Gre pa v okrog Reuniona komplet avtocesta, no, brezplačna avtocesta, ja. Hvala za enkrat, a ima mogoče še kdo kakšno vprašanje? Lahko napišete tlele v tale pogovor, ali pa dvignete roko, tlele spodaj na tem črnem traku so reactions, pa če tam kliknete, je ena tudi taka raise hand, se lahko priglasite, bo še majčkeno počakala. Vidva, če sem prav razumela, sta potovala 9 dni. Ne, več. Po prvem otoku. Ja. Pa še? Tam 18-19 dni, no. Vsega skupaj. Neto. Jaz vedno gledam neto, ne. Ker letala pa to, takoj gre 1 dan, 2 dni, ne, in ja. To se našteje zraven. Ne, tisti je, se pravim, nekako sem se navadil, da zmeri neto dneve gledam, ker... Zdaj nimamo več vprašanj. Tako, zdi se mi, da ni več vprašanj. Nekdo nam je zaploskal, oziroma vam, ki ste predavali. Če še opozoriva na tele članke, ki ste jih v začetku pripeli, mogoče še povabila. Zdaj, seveda, jaz, ko pridem s potovanja, nekako si poln enih vtisov, pa potem nekako imam ustaljeno prakso, da vsaj predstavim kakšne določene
naravoslovne zanimivosti v kakšnih člankih, to je predvsem kakšen Proteus, recimo, pač legenda med poljudno-znanstvenimi naravoslovnimi revijami ali pa Svet ptic ali pa mogoče še kakšne druge revije, tako da v bistvu nekako tudi se malo vrneš nazaj na potovanje, pa da še drugim pokažeš malo, kaj si doživel oziroma kaj si videl, pa malo postaviš tudi izziv za kakšnega novega pustolovca ali pa popotnika. Torej, pripeli ste 3 članke, ki se jih lahko naši gostje danes tam se lahko naložijo dol na svoj računalnik, ne, na teh puščicah. Zdaj imamo pa še eno vprašanje, kakšne so vere, to je bilo na začetku že nekaj povedano, če še ponoviva za gospod, ki sprašuje, pa zahvaljuje se, da je bilo zelo zanimivo predavanje. Hvala. Ja, zdaj imamo ravno tukaj hindujci, v bistvu hindujcev je največ, no. Kristjani so tudi, cerkve so take lepe, bom rekel, zanimive cerkvice, te kristjanske, pa potem muslimani in pa budisti, no, tudi te budistične svetišča so, ki so se sprehajala potem, ko so šla na eno plažo, so tudi take klasična, pač s temi kipci, zelo, zelo zanimivo, no. Nažalost, se pravim, nekaj sem poslikal, nekako se izogibam tem bom rekel, verskim objektom in pa fotografiranju verskih objektov, ne vem, mogoče same previdnosti, ampak pač ne slikam prav veliko, ampak zdaj, če je kakšna zadeva taka mi impozantna, pa le fotografiram, tako da te budistični, bom rekel, svetišča so tudi lepa, no. To je bilo v bistvu vse skupaj, no, ne vem, 100 metrov narazen je bila pa ena lepa cerkev, taka zelo strmo streho in zvonikom in zanimivo, no, zelo zanimivo. To so si ogledala, en dan sva si vzela čas in sva šla peš, ne vem, mislim, da sva prehodila 10 kilometrov do ene plaže in nazaj. In med potjo si res lahko vse ogledaš, no. Nekako so se izogibala predvsem kakšnim avtobusom, pa veliko doživišče, greš tudi malo med domačine noter. Toliko je varno, bom rekel, je varno, da lahko hodiš, ne. Tako so tudi, bom rekel, ker zdaj morate ločiti, kot so opazila, no, čisto eno dogodivščino mogoče. Midva sva v hotelu bila, enem takem čist, bom rekel, normalnem, ne, ampak ne v hotelskem kompleksu, ne. Ker tam je navada, da greš na Mauricij, greš v hotelski kompleks, kjer je to vse za ograjo. To je 4-5 metrska ograja, vse zaščiten, varnostniki noter, tudi ko smo šli na en izlet, smo mogli se 3-krat identificirati tam, da smo lahko sploh prišli, pobrali tiste, ki so šli tudi z nami na izlet iz teh kompleksov, in je to čisto drugačen turizem, kot pa recimo, da greš v en takole, kot so mi da šla v en hotelček, apartma, kjer so imela v bistvu pod hotelom noter čisto lokalno trgovinco, kamor so šla recimo si lepo zajtrk kupiti ali karkoli. In kot, bom rekel, je zanimivo, no, da si vsaj malo v kontaktu z domačini, tudi mogoče se malo pogovoriš kaj ali pa malo jih zanima. Zanimivo je predvsem to, da ko smo prišli iz tega izleta, iz tega Gabriel otoka, ne, iz tega tropskega otoka oziroma tega otoka, ena gospa nikakor ni vedela, v katerem hotelu je, kam mora iti, ker je v bistvu, ker so zaprti noter, v bistvu nimajo niti dostopa do določenih informacij, nama se je zelo čudno zdelo. Ni vedela niti, kam mora iti, ali levo ali desno, tako da res določene zadeve so popolnoma turistično, bom rekel, enosmerne, no, tako da določeni turisti se res lahko izgubijo, kar je z nama se zdelo nepredstavljivo, no.
A otok velja za nevaren otok? Ne, ni nevaren, ampak sploh ni nevaren, ne. Ampak se to je en tak sistem, kot je recimo, ne vem, kot je recimo, pač nekako so povzeli turizem po teh, ne vem, po Egiptu ali kakorkoli, ne. Ni nevaren, ampak kolikor je en ta turističen oziroma ta turističen ali pa hotelski kompleks je pač zaščiten in nekako bolj je problem v tem, da domačini ne morejo noter, ne. Bolj je to, da ne spuščajo drugih noter, ne. Tudi v bistvu midva sicer nisva probavala, ampak tudi verjetno naju ne bi spustili noter, ne. Tako da o sami nevarnosti pa jaz bi težko govoril, ne. Mogoče, da v glavnem mestu kakšni predeli, ampak tukaj, kar je pa turističnega bilo, tako je bilo pa, ne vem, normalno. Kot sicer po Evropi, recimo. Ja, v bistvu še marsikakšen predel Evrope, evropskega mesta je veliko bolj nevaren, kot pa tukaj, no. Hvala zaenkrat, še gospa Tatjana Bernik je roko dvignila, izvolite, gospa, besedo imate. Ja, dober večer, lepo pozdravljeni. Jaz sem hotela samo dati potrdilo našemu predavatelju o oceni otoka Reuniona, ker sva z možem pred leti, že precej let nazaj, tudi sama obiskala ta otok, sicer za bistveno krajši čas, ker je bila to samo ena vmesna postojanka in naj res tudi tako pozitivno presenetil in sva ga prav v takšni luči, kot ga je on predstavil danes, tudi midva doživela. In zelo je enostaven za potovanje v lastni režiji, atraktiven otok za tiste, za raziskovalce, za tisti, ki želijo si obiskovati, ki cenijo naravo, divjino, te vulkanske kamnine oziroma strme vulkane in pa lepe poglede. Pa zdi se mi pomembno tudi to, da je otok varen tudi z tega vidika bolezni, ne, otok nima, kljub temu, da je v bližini, imamo nevarnost malarije, tle na otoku malarije ni, tako da tudi z tega vidika varno potovanje. In kljub temu, se pravi, midva sva bila z možem že skoraj 20 let nazaj tam, ampak kot je tudi sem danes slišala, je otok še vedno varen, tako da in tudi to je destinacija, kamor bi se jaz še vrnila. Ga priporočam tudi ostalim. Hvala lepa. Imate komentar, gospod Matija? Ja, jaz se strinjam z gospodom. To je eden izmed redkih otokov, kamor bi se še vrnil, no, pa sem bil že tudi, bom rekel, na Galapagosu ampak še vedno nekaj predelov bi zagotovo šel še obiskat, no. Ker je le nekako tisti pravi tropski otok, pravi tropski raj, no. Je res varen, zanimiv, pester, ampak se pravi, bomo videli, kaj bo v prihodnje. A imamo še kakšno vprašanje? Nimaš cajka. Pri nekom se sliši nekaj, ampak mislim, da ne sodeluje v tej naši debati. Gospa Tatjana, hvala za vprašanje. Zadnje vprašanje ste postavili. Se vam še enkrat zahvaljujem za prijeten večer, za zanimivo predavanje, za vse te čudovite fotografije, ki smo jih lahko pogledali, ki ste nam jih prinesli na ekran. Želim vam še naprej kakšno tako pustolovsko potovanje, kam se še odpravljate, mogoče imate kakšen načrt, če bo kakšna možnost še potovanja, kako bo zdaj naprej, ne vemo. Ja, to je veliko vprašanje, ne. Tole nas je vse presenetilo, ampak ne vem zdaj. V načrtu je bila nekaj Kanada, drugače pa sva z ženo že predelala tudi Patagonijo, nazadnje so bile v Patagoniji, tam so bile pa cel mesec v bistvu, in pa seveda Galapagos, Ekvador, pa še kakšne druge zadeve, tako da zaenkrat zdaj samo obujamo spomine. Za naprej pa ne vem, mogoče kaj bolj kontinentalnega, ne vemo, kako bo, tako da
Čakamo. Bomo videli, čas bo pokazal. Jaz upam, da boste še lahko potovali, ker žilico vsekakor imate, vidim. Še veliko stvari vas zanima. Gospa Petra si želi še več takih predavanj. Ja, jaz tudi upam, da bomo lahko v knjižnici Ivana Tavčarja še pripravljali taka predavanja in tudi, da se jih boste z veseljem udeležili. Zdaj, če ima še kdo kakšno vprašanje, mislim, da ne, smo lepo zaokrožili na tale večer. Še enkrat se vsem lepo zahvaljujem, predavatelju in pa tudi vam, spoštovani, bom rekla, gostje, občinstvo, da ste poslušali, da ste bili zraven, da ste nas spremljali. Tudi vam želimo še naprej lep večer. Aha, gospa je še, sem spregledala ikonco, gospa je še zaploskala, je tudi ne bilo všeč. Tako da hvala še enkrat za lep večer vsem, ki ste se družili z nami in lep pozdrav do prihodnjega predavanja. A ne? Velja. Lahko noč. Noč.